prvi letošnji nagrajenec in tudi prvi nagrajenec, se pravi, sta dva, ne, njega, sta prva nagrajenca, da se razumemo, ne, ampak ker pač moram z eni začeti, začnem z njim, je gospod Aleš Žužek. Če prosim, lahko vstane. Aleš Žužek. Če mi dovolite, lepo prosim, da preberem utemeljitev, ki je pa tudi že bila posredovana medijem in mislim, da jo je že distribuirala Slovenska tiskovna agencija. Aleš Žužek, rojen leta 1970, danes namestnik odgovornega urednika MMC RTV SLO, je po univerzitetni izobrazbi zgodovinar, bolje magister vede tiste znanosti, ki se imenuje učiteljica življenja. To mu omogoča vzpostavljanje optimalne perspektive, v kateri se opredeljuje do dogajanj v novejšem času. Njegove analize slovenske politične in medijske sedanjosti tako na vdih črpajo iz širšega družbenega zaledja. Fenomenov, ki smo jim vsak dan priča, ne pojasnjujejo zgolj v njihovi enkratni dogodljivosti, temveč vselej v širši perspektivi, v kateri leti najdejo svoj smisel, vzrok in končno pojasnitev. Aleš Žužek je avtor mnogih prispevkov, s katerimi je najprej za potrebe splošne publicistične dejavnosti, kasneje pa za multimedijski center RTV SLO, prvo institucijo te vrste v državi, ozaveščal javnost in ji posredoval analize dogajanj, ki so vselej vsebovali odločilno mero zaključka. Za večino njegovih prispevkov je moč ugotoviti, da če tudi predstavljeni kot odgovor na dnevno aktualistično problematiko, so vselej prinašali sintetičen odgovor, ki je pojave razlagal ne glede na njihovo instantno substanco, temveč predvsem upoštevaje vpetost v prostor, čas in zgodovino. V tem smislu izstopa nekaj prispevkov, ki jih bomo tu vzeli upoštev. Prvi govori o najbolj splošni aferi sedanjega časa, njegov naslov Saga o Kalvari z imenom Patria, objavljen 1. septembra 2011, pa bralca na internetnem portalu mmc.rtv.slo, pa bralca postavlja in medija sres. V širšo historično dimenzijo fenomena, na katerega se danes odzivamo pretežno zaradi njegove aktualistične note, še posebej, če so v razgretnem predvolilnem času obdolženi tako rekoč dnevno pred televizijskimi kamerami. Žužek pravilno ugotovi, da sega afera daleč nazaj, izraz daleč je relativen, nanaša se sicer na krajšo periodo od leta 2003 naprej, zaradi strnosti dogajanja pa ima Žužkov prikaz afere prepričljivost zgodovinske freske. Patria je bila rojena v času Ropove vlade, ko je bila koncesija brez razpisa podeljena pravkar v lastnini firmi Zdenka Pavčka, Viator Vektorju. Posel so preprečile volitve, nova vlada pa je leta 2004 uvedla javni razpis in stopila na prste interesom iz ozadja. Pogonsko gorivo te afere so tako neuresničeni apetiti nekdanje LDS in njenega zaledja, spričo vsega, kar Žužkov članek še predstavi, pa spoznamo, da imajo danes inkriminirani predvsem nekdani predsednik vlade RS s Patrio toliko kot Pilat z apostolsko vero. Vanjo so padli po naključju. Dragocena in redka informacija pomeni objektiven prikaz problema v siceršnem vzdušju političnega navijaštva in alarmantnih, nepreverjenih, predvsem pa zavajajočih sporočil javnosti. Slovenski mediji, kot da bi tekmovali, kdo bo posekal drugega v neobjektivnosti in izkrivljanju resnice. Delo Aleša Žužka, to in drugo, takšni maniri nastavlja daleč vidno zrcalo. Življenje je izgubilo proti smrti, to da spomin dobiva v svojem boju zoper pozabo. Besede, s katerimi so avtori intonirali nepozabno črno knjigo komunizma, so tudi maksima Žužkovega opazovanja političnega sveta, razmišljanja o njem in njegovih interpretacijah. V slovenskem logu je namreč navada, da se na diahrono strukturo dogodkov in pojavov rado pozabi. Tudi zato je večina tega, kar beremo, vidimo in slišimo v očetnjavi, mimo bežen produkt, stisnjen pod ekstenziven zvon, potreb tranzicijske levice in njenih interpretacij. Sedanji trenutek, brez sidra v preteklosti, je namreč kot čovnič brez krmila na morju. Lahko ga sučeš v to ali ono smer, pa se ne bo niti malo upiral. Vsi smo namreč ob sedanji vladni krizi in popolnem razpadu političnega sistema tranzicijske levice pozabili na besede še sedanjega predsednika vlade. Citat od Aleša Žužka. Ta ekipa, oprostite, Žužkov citat v članku, oziroma avtor tega je pa Borut Pahor.
Ta ekipa je sposobna premagati vse ovire na poti, ki ločijo Slovenijo od najrazvitejših držav, je na predstavitvi kandidatov za ministre 11. novembra 2008 optimistično napovedal Borut Pahor. Aleš Žužek nam v svojem članku Zgodba o neki levi vladi prikaže prav to. Usodno zasidrenost tako imenovanega levega trojčka v nerealnih pričakovanjih, v nemogočih obljubah in patetični retoriki. Vse to ni prišlo na površje izglasovano nezaupnico, temveč je bilo uloženo že v kal projekta, katerega realno Žužkova analiza opisuje kot pobožen deziderat, v oblakih se pač ne da zidati gradov. Taka kribija je siceršna odlika Piščevih komentarjev in člankov za prvi multimedijski portal v državi. Naj si gre za zgodbo o najbogatejšem slovenskem politiku ali sago o propadu nekega tajkuna. Naj si je to pripoved o usodi princese liberalne demokracije ali kaj drugega. Vselej je Žužkova radovednost tista, ki nam opisano predstavi v luči svoje zgodovinske pojavnosti, upoštevaje vso težo objektivnih okoliščin, ki so nek fenomen vzpostavile. Zavezanost resnici, diahrona razgibanost in zgodovinska nadarjenost, pa če tudi gre za dobo, ki ni daljša od nekaj let, vse to uvršča Aleša Žužka med redke iskalce resnice in pravičnosti v slovenski družbi. Ker to počne z zavidljivo mero talenta in akribije, ga je upravni odbor imenoval za prejemnika častnega priznanja Boruta Meška za leto 2011. Podelimo, jaz sem še malo veliko mrzo v ritual tega. Torej.